Kaja, jutri nas čaka tekma z Bosno. Nekaj časa že nismo igrali članska reprezentanca proti Bosni. Kaj lahko pričakujemo od te tekme? Mislim, da bo težka tekma. Vseeno je to kakovostna reprezentanca. Nikogar ne podcenjujemo. Mislim, da bomo najbrž imeli malo več žoge kot proti Češki, ampak to je pač nogomet. Ene so slabše, ene boljše ekipe in mislim, da se mi na vsako tekmo pravimo isto in gremo na vsako tekmo po zmago in pričakujem, da bo dobra tekma. Zdaj Bosna je prvo tekmo dobila, 2-1. Mi smo kljub dobri igri, nažalost, zgubili proti Češki. Kako izboljšati realizacijo oziroma v tem delu igre? Res je, proti Češki smo imeli kar nekaj priložnosti, nismo jih izkoristili in vseeno Bosna ima po prvi tekmi 3 točke, mi smo trenutno na ničli. In upam, da bomo to po jutrišnji tekmi spremenili in realizirali tiste priložnosti, kjer smo imeli proti Češki. Trenutno je vzdušje reprezentanci zelo dobro, tako da treba v bistvu sam še z igro nadgraditi. Kakšno je tvoje mnenje glede tega? Ja, res je. Mislim, da je novo vodstvo pripeljalo res dobro energijo s sabo. Punce smo res celo akcijo že dobre volje, se povezujemo in mislim, da smo to tudi na igrišču pokazali, da je neka nova energija in mislim, da od tu naprej še samo gradimo in gremo dalje. Saša, Slovenija je proti Češki prikazala dobro igro. Kljub temu izgubila, kaj izboljšati, nadgraditi pred tekmo z Bosno? Mi moramo graditi na temu, kar smo že zdaj pokazali. Mislim, da smo odigrali eno zelo solidno tekmo. Sicer rezultatsko ni bilo uspešno, ampak v nogometu se nič ne zgodi čez noč. Punce so pokazale nekatere zelo, zelo dobre stvari in na temu moramo delati naprej, tako da bomo probali to nadgraditi proti Bosni. Časa za pripravo za novo tekmo ni bilo veliko, ampak predvsem kaj krasi naše nove tekmice, se pravi Bosno? Ja, Bosna je ena taka čvrsta ekipa. Igrajo doma, tekma sigurno ne bo lahka. Ampak mislim, da smo se dobro pripravili na njih, analizirali nasprotnika in pač moramo gledati na se, moramo gledati na te stvari, ki so bile dobre proti Češki in pač na temu, tako kot sem že prej rekel, graditi in pokazati, da tudi mi znamo igrati nogomet in znamo na koncu narediti tisto, kar je najbolj važno, se pravi zmagati.